Ja, se lotimo znova opremljati brezno, gledajte, burje, bomo naredili zdaj v glavno brezno D160, koliko je ima? 160, 170? 170. Ja, metrov globine in potem bomo priplezili nazaj kamin in se bomo lotili raziskovanja novih kaminov. Tako da tu je nov projekt. Nov projekt. Bom vred. Čau. Dio. Kaj se spomnim, če sem bil v tem, ne? Bomo videli. Zdaj, časi. Zdaj zgleda še precej razhodimo. Mokaj, da ljudje autocesta. Kaj bešta še ne ima dešo. A bešta longa. Ja, ja. Monku je nevarno, več ko je dalje čut. Kvanka, če je dosti ceta opremljeno, nimaš rišča, da mošketoni vrjo hošče. Je, tako. Mošketon da šel in dobre, ne? Si videl? Ja, sem videl gor v oski neskončnosti, da je ga je jelo. Ga je, in hudo. Sploh tle noter, ko je umino. Ja. Da je bruto. Gredo k tebe. Čase. Ecco. Sia la verticale che da. Ja, zdaj se spuščamo do prve velike police. Smo opremili že približno na 70 metrov, tako da tle smo oni lepni, vidite, kaj lepo ga je. Vreni dol, zdaj je samo posih, je dol lepo, čisto, snažno. Vren. Čast je, o, sem bazen tudi. Lepa snega, dejavno. Ta ta prava je. Ovo se vej. Ej, buh se hrvati. Na dobro, hej lijepa. Stijena prava. Neč kamno. Bravo. Kaj snima to gledeš? Ma, prima nekje. Prime? Bo kar bo. Je, ki, če bi imamo ljuč od jaketa, bi bilo fajn. Sto tle je, kar je. Ne, če bi tjeli imamo tudi amus. Ja, ja. Se možno si jedno gledati. Ja, hodi, hodi. Hopaj. Hopaj. Skoraj vodaj. Ja, ja. Nov sistem, gremo okuliriti, uvažiti, pa pridemo v isti kraj. Čakajte, Renčijas. Ja, ja. Tako da snemaš tudi, ker Renčijas, ker je lepo. Ja, da če je nerviran, ne? Nerviran, ne? Ne, nerviran, da če. Nerviran več?
Ne, če svetaš, prav lahko boš. A ja, vidi. Dobro. Kako je? Dobro. Vidi. Tako še čelja treba razširiti. Ne treba, bomo razširili drugi teden. Je neroden. Ustrela je neroden. Ti kaštrelo, kančelj. Dobra. Pa te leže. Se je začela nova zgodba. Bude. Burje. Upimo na nove raziskovanja. Dolj.